Naprej so razni lasovi, ki se upoštevajo pri samem zvoku. Se pravi javor, svetoles, recimo mahagoni, jevše recimo, sladek ton z električne kitare in tako naprej. In temo kombinacije, recimo Stratocaster, ko vsi poznate kitar, je 50 različnih Stratocasterjev. Potem že vas zmešal, zbog ne veš, kaj bi imel. Ne. Tako da probite kitaro, preden jo kupite, se takrat vzemite ogromno časa, ker pol pride k meni v delavnici in reče, veš kaj, jaz bi pa zdaj na Stratocasteru iz Maple ubiralke, da bi zamenjala, da bi dala Rosewood gor ali celo ebanovino. To je, kaj bi praktično nov radila. Tako da take predelave stane ogromno denarja, pa nikoli več ni tako, ne vem, kaj tovarniško naredim.